ekskluzivno. Najbolj priljubljen komik Matjaž Javšnik. Če glih mene vprašate, jaz bi ga prijavil. A kje ga dobite? Ja, na 102.4 na postaji Center. V naslednjih minutah na vašem najbolj priljubljenem radiju. Matjaž, Dolžina in Pop TV. Pop TV kanala. Dobar dan, Flako se urobi na tej strani. Vede, kam me zanima, gospa, za to ekstra magazin odajo. Razumem, vzala sem. Prosim. Ekstra, prosim. Dobar dan, Flako se urobi na tej strani. Dobar dan. Pozdravljeni, je to tudi ekstra magazin? Tako, ja. Ja, vete, kaj me zanimajo, gospa. Jaz sem zadnjič pre vas gledal na toti oddaji za tudi porno igralce, ne? Aha. Ko sem videl, da eden bo nehal snemat, pa me zanima, a bo, bi kako jo nadomestilo nucali, ko jaz bi se v tem sprobil. Aha, mi lahko še enkrat poveste, ne slišim vas najboljši. Aha, Flako so v robi sem. Aha. Ja. In jaz bi zanimajo, kako bi lahko to cov prišel za tote porniče, pa to, ne, kako se reče. Za tote filme, pornografske. Da bi jih snemali? Jaz bi snemal, ja. Pri nas? Ja, ne vem, tam sem videl en prispevek pri vas, da ste imeli. Pa me zanima, če vi poznate koga totega, ko bi to delo. Aha, vi bi snemali? Ja, jaz bi igral v totem, no. Ja. Dobar, se bom jaz pozanimala, kje se da, pa se potem slišimo, velja? Velja, ker meni je žena rekla, da je bilo škoda, če ne bi. Jaz sem obdarjen, sem naravno, no, kak ne rečem. Aha, ja, aha. 20 od 40 so me klicali včasih. Vojski so mi kuj rekli. Te vete, kako makino imam. Res? Dobar, na kjer telefon vas pa lahko pokličemo? 02? Ja. 677? Veste, se bo slišim. Torej, nič 2, 6, 7. Točno tak. Flako se urobi sem. A ne manjka še ena številka? Enka je, čist na konci. Okej, okay, tak, dobro. Vela. Pa imate vi kakve veze to, ali tudi vi kaj snemate? Vaša produkcija? Se bomo pozanimali, pa vas pokličemo. Super. Ne, drugače pa ne. Ne, škoda. To ne morate veliko. Imam jaz starega, ko si mi žena gor obesi, se lagunca. Jaz sem, ko smo imeli lani, ne, ko je bilo dol v Rušah, na štadioni, ko je imela tvarna dušika, sindikalno veselico, sem zastavo, na njem sem držal 5 skrilskih žoklj cementa. Sem dobil 4 gajbe pera, vete kaj je to? Dobro. Kaj smo ga tak srali, pa? No, če ste glede tega resni, vas bomo poklicali. Ja, ja, jaz bi to ful delo, res. Tudi žena me podpira v tem. Aha. Ja, pravi, boljš, da mi vse nekaj plačajo, ko pa da se zastojno krogonim. Ko sem taki, vete, jaz sem malo nezvesten. Aha. Ja, me imajo rade po vesi. Svanjen filcik mi se derijo za meno, ko grem. Aha. To je. Kaj, vi nucate kakega, a imate kakega trajbera? Poglejte, vas bomo poklicali, če vas to zanima, velja. Velo, dobro. Okay, kaj pa vi ste samski ali... Kako? Ste še ledik vi? Prosim? Če ste ledik, če ste samska. To pa vas res ne zanima, mislim. Men zanima, ja. No, ja, če vas zanima, glede snemanja se bomo pozanimali, velja. Velo. Pozimo pa tak tam videla. Nasvidenje. Pozdravljeni. Bodite pozorni, pokliče lahko tudi vas, takrat, ko s tem najmanj računate. Matjaž Javšnik, ekskluzivno na postaji Center.